Minulo nedeljo, 8. septembra, je v Izoli potekalo državno prvenstvo v balinanju ekipno, organiziralo pa ga je Društvo gluhih in naglušnih Južna Primorska. Tekmovanje je bilo izjemno napeto in dinamično. Sodelovalo je 8 moških in 4 ženske ekipe, ki so se v športnem duhu borile za naziv najboljših v Sloveniji. Tekme so se odvijale na 4 igriščih balinarskega športnega društva Jadran Izola, organizacijo in izvedbo pa sta nadzorovala 2 sodnika. Dogodek se je začel s čustveno minuto molka, posvečeno dolgoletnemu balinarju Marjanu Lešnjaku iz DGN Ljubljana. Moške ekipe so najprej odigrale kvalifikacijske kroge v skupinah A in B. Prva in druga iz vsake skupine sta se nato uvrstili v polfinale, od tam pa so najboljše napredovale v finale. Ženske ekipe so se pomerile v sistemu vsaka z vsako. Tekme so potekale na 4 igriščih, pri čemer je urnik omogočil koriščenje vseh igrišč v vsakem krogu. Jaz sem letos prvič tekmovala. Letos sem v bistvu začela šele trenirati. Tako da zame je... Bravo! Kako ti to? V redu, steza. Katastrofa, red! Katastrofa, ja. Katastrofa, steza. V izločilnih dvobojih so se izkazale naslednje 4 ekipe, ki so se uvrstile v polfinale. Auris Kranj, Celjani, Ljubljančani in Koprčani. Letošnje polfinalne tekme so bile še posebej napete, saj je vzdušje ostalo tekmovalno vse do zadnjega meta, ko je krogla odločila o zmagovalcu.
Jaz sem pa prav vesela, da sem letos bila v moški ekipi, sicer kot rezerva, pa me je Rok postavil noter, da sem igrala in s takim ponosem sem hodila okrog, ko sem prvo kuglo dala zraven in tok vesela, da sem pripomogla k točkam, da je moška ekipa spet prvak. Samo tekmovanje je bilo zelo dobro. Na začetku smo bili malo bolj tako zadržani, ampak smo vsako tekmo smo šli z mislijo na zmago in smo zmagali. Vsak od posameznikov, vsak je svoje dal. Ni bil ne slabši, ne boljši, vsi smo bili isti. Za nas je bilo to ena lepa izkušnja, ker smo v to bili prvič in smo se počutili zelo dobro. Ni pa nobene razlike. Nismo imeli veliko dela. Take tekme bi sodel še naprej, to da ni nobenega problema. Smo zadovoljni. Mislim, da ni nobenega straha bilo. Obnašali smo se čisto, kot vsi ostali normalni ljudje. Lokacija je bila v redu. Kar smo rabili, smo dobili od vas in smo zelo presenečeni, kako ste organizirali in lepo. Vse je steklo tako, kot mora biti. Zanimljivo, ker nam je naredila razpored, tako da je res vse pohvale, da bi jo lahko vzeli mi za vzor. To tekmovanje je bilo pravo praznovanje spretnosti in strasti gluhih balinarjev. Moške in ženske ekipe so se v napetih dvobojih izkazale z izjemno predanostjo, natančnostjo in športnim duhom. Njihova borbenost in ustrajnost sta izpostavili globoko predanost tej čudoviti igri ter ustvarili nepozabne trenutke, ki so obogatili tekmovanje.